Dobro, spoštovani prisotni mediji, lep pozdrav na novinarski konferenci, ki smo sklicali z namenom, da predstavimo en segment delovanja občine oziroma poseben nov socialni program, ki smo ga pomenovali razdeljevanje hrane socialno ogroženim občanom. In se vam zahvaljujem za udeležbo na tej tiskovni oziroma novinarski konferenci, kjer bi nekoliko več spregovorili torej o tem novem socialnem programu in tudi drugih programih z področja socialnega varstva oziroma socialnega področja v naši občini. Pod točko 1, pod točko 2 pa bi bili kot neka redna tiskovna konferenca na voljo so tudi za druge aktualne zadeve oziroma vaša vprašanja. Po točko 1 torej bi nekoliko spregovorili o tem projektu, ki smo ga z veliko, veliko nevednostjo, kaj bo, kako aktualen je, se lotili. Pobudnik za to, za ta program je bil Lions klub, zato je z nami tudi Peter Prikežnik, predsednik Lions kluba za Mežiško dolino oziroma za občino Ravne na Koroškem. Z nami je tudi strokovna sodelavka na vseh treh programih Darja Čepin. Vabljeni oziroma sodelujoči pri projektu so tudi območno združenje Rdečega križa, gospod Ludvik Kordež, ter Karitas, gospa Mihaela Zadravec, Ela Zadravec, znana javna delavka, prostovoljka iz Karitasa. Občina je k temu pristopila, torej na te pobude. Za ta namen smo se prijavili za javno delo in dobili novo sodelavko na tem programu, gospod Marjeto Tamše, tako da poleg stroškov javnega dela, občina seveda z vsemi silami, ki so bile pač na voljo in so tudi potrebne, je podprla ta nov program. Na splošno smatramo seveda, da področje sociale je področje, kjer moramo ali pa lahko vedno mer razmišljamo o tem, kaj bi še uporabniki oziroma občani želeli, potrebovali, glede na situacijo, ki se seveda spreminja. Sam rečem, da je tu prostor še za inovacije, še za nove ideje, nove predloge, kako bi se za tem občanom in občankam izboljšali življenje. Zato smo bili seveda še posebej veseli pobude Lions kluba. Po vzoru v drugih občinah, tudi že na Koroškem, smo torej začeli s tem programom, ki poteka sedaj od meseca februarja do maja in pokazalo se je, da je to potrebno, da je zaželjeno, da to ljudje sprejemajo. In bi seveda zdaj na delovanju spregovorili morda več o tem obsegu, koliko je tega, kako poteka in kako so tudi občani se lahko v ta sistem razdeljevanja hrane, vsakodnevnega razdeljevanja hrane, vključijo. Pa bi mogoče zdaj dal besedo pobudniku in seveda tudi temu, ki bdi nad tem projektom, tudi v smislu pogodb z temi, ki nam dajo hrano in pa z nami seveda, ki to razdelimo in pa na drugi strani seveda dva predstavnika prejemnikov, to sta seveda dve humanitarne organizacije, torej Rdeči križ in Karitas, in bi prosil gospoda Petra Prikežnika za predstavitev projekta. Prosim. Hvala. Dobro, jaz vam prvo reči, da nisem predsednik Lions kluba za Mežiško dolino, sem pa član Lions kluba Slovengradec, ki pa vključuje vse tri doline v Koroški, se pravi Mežiško, Dravsko in pa Mislinsko. Lions klub je humanitarna organizacija, ki želi pomagati ljudem, ki so te pomoči potrebne. Lions klub oziroma Lions district v Ljubljani 129 je že lansko leto podpisal pogodbo z slovenskimi trgovci in bdi nad tem, da priskrbi pogodbe od trgovcev, da lahko člani Lions kluba v taki ali drugačni organizaciji razdeljujejo hrano tistim, ki so je potrebni. V Mežiški dolini smo seveda naleteli na zelo dober odmev v občini Ravne in z pomočjo javne delavke organizirali razdeljevanje te hrane. Mi imamo v tem trenutku pogodbo z Šparom Ravne, Špar Prevalje, potem Tuš Ravne, Tuš Prevalje in Tuš Javornik. Zelo si želimo, da bi prišlo tudi do pogodbe pri Mercatorju,
Ker v Slovenj Gradcu smo začeli, pravzaprav prvo pogodbo smo imeli v Slovenj Gradcu v Mercatorju. Mercatorju v tem trenutku, pa ne vem, v Ljubljani ne uspejo podpisati ali pa se dogovoriti za, za to, da bi tudi v Mercatorju lahko delili hrano. A je to vzrok lastništvo ali kaj drugega, seveda mi v tem trenutku ne vemo, želimo pa si, da bi kljub temu prišlo do te pogodbe. No, kot sem rekel, z pomočjo občine smo prišli do javne delavke in moram reči, da smo zelo zadovoljni z njenim načinom dela oziroma s pristopom, kako to deli. Mi smo preko Karitasa in pa Rdečega križa prišli do spiska ljudi, ki so te pomoči potrebne. Od začetka smo to pomoč ali pa to hrano delili tako, da je noslo od stranke do stranke. Ker je pa danes tega toliko več, smo morali organizirati, da pridejo ljudje na določeno mesto, to pride na medgeneracijski center in tam delimo. Seveda za bolj oddaljene ali pa za onemogle oziroma ljudi, ki ne morejo priti sami, pa ta naša delavka hrano vozi tudi še mi. Dnevno se te hrane deli cirka 25 do 30 obrokov. Moram reči, da trgovci ne želijo, da povemo, kakšna je vrednost. In taka je tudi pogodba in zato bi prosil, da vi tudi ne pišete o vrednosti, če ste dobili te informacije. Te informacije so za vas. Vemo potem, koliko je to. Če bomo uspeli še dodatno pridobiti kakšnega trgovca, bo te hrane toliko več. Moram pa reči, da smo organizirali to razdeljevanje hrane za celo Mežiško dolino. Da smo v četrtkih imeli tudi za Mežico, da imamo v sobotah, nedeljah in pa praznikih, ko so delovni dnevi, to razdeljevanje hrane za prevalje. Tako, četrtkih v Mežici? Četrtkih za Mežico, ja. Ja, v sobotah, nedeljah in pa praznikih. Takrat, ko so delovni dnevi, pa prevalje. Sobota, nedelja, prazniki, prevalje. Ja. Kaj pa črne? Črne pa v tem trenutku nismo mogli se organizirati, ker bi bilo to, glede na to, da je zelo oddaljena, v tem trenutku težko zorganizirati. Če bi pa prišel zdraven, bom rekel, tudi Mercator, bi pa morda tudi v tej varianti lahko začeli razmišljati. Seveda bi morali pa potem preko Rdečega križa ali Karitasa tudi v Črni oziroma Mežici se drugače organizirati. Kdo pa zdaj razdeljuje tam hrano? A ta ista javna delavka? Ne, v Prevaljah razdeljuje samo Rdeči križ, ali Karitas, pardon. Karitas v Mežici pa Rdeči križ, se mi zdi. Ja, samo v tem trenutku so pač zaradi logistike rekli, da bi v četrtki zdaj počivali, če bo pa prišel Mercator zraven pa z velikim veseljem. Moram reči, da so se pokazali zainteresirani tudi gostinci, da bi nam delili hrano, vendar v tem trenutku te hrane nismo mogli sprejeti zaradi tega, ker pač zaradi zagotavljanja, bom rekel, varnosti pa higijenskih razmer tega nismo mogli sprejeti. Če pa bo prišlo do kakje javne razdeljevalnice, bo pa ta varianta spet prišla v obzir in bo zelo aktualna. To kot neka javna kuhna. Kot neka javna kuhna. Samo, pardon, tu vidim, da drugi kolegi nismo razumeli, v četrtkih zdaj se deli, ali ne? Za Mežico ne. Ne, zdaj ne. Zdaj ne. Dva meseca se je, zdaj so pa oni rekli, da bi počakali do takrat, če bo prišel Mercator. A torej rabijo več hrane, čeprav razumem, je premalo hrane. Zadeva je taka, da je več, bom rekel, da je več kruha,
Oni pa slučajno preko lokalnega peka dobivajo vsak dan te količine kruha. Zato, zato so se odločili. Oni ga sami delijo po lokalu? Oni ga v sami Mežici delijo. Rdeč križ. Ja, ja. Ne preko tega projekta. Ne preko tega projekta. Ja, razumem. Tisti zadostuje, ki ga tam in jim to v tem trenutku, ja, če bi bilo pa še kaj drugega in če bo kak novi trgovc, pa, pa bo spet nadaljevali. Isto pa isto hrano, ko je izravno pa izprijeval iz tuša, pa špara se je tudi tam delila. Tudi, tudi. Vendar je pač ta količina toliko manjša. Manjša, delimo pa zelo, bom rekel, aktualno hrano, popolnoma neoporečno, tako, ki bi morali pač trgovci po tem zakonu uničiti, sedaj pa poskrbim na drug način za to. To je pravzaprav hrana, ki jih poteče oko pol noči, pa se zjutraj razdeli. Ja, pa, pa ne, to, tudi da poteče. Ne na vse. Tudi še ne, ne poteče. Še ne poteče. Ne, aha. Ne, ne. Ne smije, več je rok dan tega. Ja. Tako. Ja, ja, ja. Je pa užitek. Ja, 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 se razumem. A občina že kaj razmišlja o kakej taki razdelilnici hrane, da bi lahko tudi se gostinci odločili? Ne, zdaj zaenkrat ne. Operativno v letu 2015 nimamo tega v načrtu, da bi torej odprli to javno kuhinjo, v kateri je tekla beseda v preteklosti. Razmišljali smo o tem javnih bonih, torej da bi delili bone, po katerih bi ljudeh lahko so da s tistimi boni užili to po obrok po analogiji nekih študentskih bonov. Vedno v tem trenutku to ni. Pristopili smo pač postopoma s to razdelitvijo. Zdaj, če bi dodali k opisu projekta gospod Dara Čupinkaj, če je gospod Pripežnik, pa jaz nekaj spustila, bi vprosil, pa pa bi šli na vprašanje. Ni pa izključeno, da ne bote tega. Ja, letos je sredstvo. Ampak je možno. Ja, mi smatramo recimo ta Koroški medicinski center tudi v smislu neke platforme, nekega prostora, odkud bi se širili razni socialni programi. Ja, tako da tudi, če bi prišli do tega, je tam možno razmišljati o tej infrastrukturi, ki je že in bi zaradi tega se lahko prej pristopili, torej tudi pri tej javni to. To bi še vprašala v tem kontekstu, ker sem pač bila tam in vidim, da so tudi trije brezdomci pravzaprav, ne, ki hodijo po to hrano tja dnevno in dobijo pač tudi malo več, zato da mače za... razmišljate kaj o tem, pač to vidite v kontekstu, da bi za njih uredili, mogoče, ne vem, kakve prostore za spata, ali ne vem. Tega programa nimamo, poznam to zadevo, so brezdomci, na ravnah so brezdomci, zdaj točnega podatka ni, na zadnje je bilo 7 brezdomcev registriranih na centru, ker se da stalno bivališče, oziroma brezdomstvo je uraden status, ki se uredi na centru socialno delo, tudi človek, ki je uraden brezdomec, ima stalno bivališče na centru socialno delo in teh pobud, da bi uredili kot sosedna občina, torej zatočišče oziroma prebivališče za brezdomce nimamo. Smo pa v projektu teh socialnih enot, v pritličju centra socialno delo, smo sklenili pogodbo z lastnikom, torej ministrstvom za šolstvo in šport. Tu je ena cela etaža, kjer bomo uredili socialne enote oziroma bivalne enote, kjer ljudje lahko ob tovrstnih stiskah bodo dobili sva tudi za kratek čas, torej to stanovansko bivalno urejanje in so tudi brezdomci bojo ne boš lahko uporabljali te enote. V proračunu je nekaj sredstva za obnovo teh prostorov, tako da to teče, no. Delno tudi ureditev za brezdomce. V tem trenutku pa posebej tega naravno. Kdaj to bo že letos? Letos bo delno opremljeno, zakomplicirajo vse, ker je treba kopalnice v celoti prenoviti tega trakta, če ga kdo pozna, bivši dijaški dom, ločiti skupne kopalnice za ženske in moške in zato je investicijska vrednost nekoliko višja, kot pa so sredstva v proračunu. Bomo ne baš mogli na dve leti razdeliti, torej obnovo teh, mislim, da je 8 bivalnih enot, ki jih po zakonu za občino tudi zagotavljamo, z dvema skupnima kopalnicama, skupno kuhinjo, da bi to uredili torej v dveh letih. To je klet. To je pritličje, v bistvu klet. No. Ko grete v center, je klet, je pa dostop tu mimo mladinskega hostla Punkl, je pa tudi iz pritličja hod. So normalna okna, niso kletni prostori. No. A tam je vidijaški dom? To je bila cela zgrada, je vidijaški dom. Zato je pa tudi v lastništvu ministrstvo za šolstvo. Aha, okay, hvala. Ker včasih so bili dijaki, ne boš to v domu dva mi ve, no. Gimnazije so živeli na Romu. A res? A še te gosti hodili? Iz Črne. Priure, ja, iz Črne. Ja, zanimljete, še kako. Zaprosim, gospod Darja.
Jaz mogoče, se pravzaprav je bilo po nam vsaj povedano, 116 socialno ogroženih občanov je trenutno vključenih, moram pa reči, da se dnevno pravzaprav priključujejo. No. Zdaj, mi tudi te sezname sprotno ažuriramo, tudi dodajamo tiste, ki, se pravi, ne samo tiste, ki so prejemniki prehrambenih paketov pri Karitasu, pa Rdečemu križu, ampak tudi pri nas, a ne, dodeljujemo denarno pomoč na občini in tudi taki, ki so tule upravičeni, pa da slučajno tam niso, ne hodijo po prehrambene pakete, jih tudi tudi počasi zravno vključujemo. Nekateri se pa pravzaprav tudi sami javljajo, no, tako da se nekako zdaj že ta informacija malo razširila, tako da se pač povečuje število uporabnikov, kar pomeni, da pač potrebe so, no, potem. A lahko sem nekaj vprašala? Ja. A tisti, ki so upravičeni do pomoči na centru in na Karitasu, ni nujno, da so tudi na občini oziroma obratni? Ja, zato ker niti ne dajo vloge. Je pa tako, da mi imamo na občini v bistvu povišan cenzus, se pravi, mi imamo še višji cenzus, kot pa je na centru za socialno delo in veliko je, bom rekla, tudi takih, ki na centru ne pridejo, zravno to pri nas pa pridejo. No, to so predvsem tisti, ko imajo mogoče minimalne plače, a ne, pa na centru presegajo, to pri nas pa ne, ker smo s tem veliko tudi da lahko tudi tisti ja, potem ja. Lahko tam ja, ne ja. Samo tisti. Pa predvsem bom rekla upokojenci, ker so zelo nizke pokojnine, tudi da Kako pa je, da jih dobro? 116. Aha, 116 jih je skupno. Je na tem spisku, ja. Zdaj v tem trenutku. To so tudi eni, ki imajo iz vrteče, ki že karta, sta in tudi eni, ki so v občini ljubila. Tako, tako. Kdo pa tudi tako hodi po to hrano, ko je konkretno vi razdelujete med delanice? Kdo lahko pride? Izmed teh 116, ja, trenutno imamo na seznamu 116 in pol naša javna delavka, jih pokličejo, ne, tako da nekako po nekem vrstnem redu dobivajo, se pravi, razne tako, ko smo prej rekli, tudi trije brezdomci res vsak dan hodijo. Medtem, ko ostalo se pa deli, tega približno dobijo 4-5 paketov na mesec. Zdaj je pa tudi odvisno, koliko je hrane, ali včasih kak dan je več, kak dan je manj, tako da, ampak približno 4-5krat na mesec pridajo vsi na vrsto, no, da dobijo. Zdaj, javna delavka pač pobira hrano od 6. do 7. ure po trgovinah, da jo pripelje tja v medgeneracijski center, tam pripravi pakete, pol pa ljudje pridajo po njo, ne, po hrano, tisti, ko pa ne morajo in pa potem ona potom zapre, potem tudi razvozi na njihove domove. To so pač predvsem starejši invalidi. Ali pa bom rekla, taki kronični bolniki, no, ko težko pridejo sami iskati. No, ima pa tudi službeni avto, občinski na voljo, tudi da lahko tudi s tem potem razvaža pakete. Vsak dan to? Vsak ja, od petka, od ponedeljka do petka. Za delovnika. Ja. Nekaj me zanima, a so zadovoljni? Namreč, ja. Namreč, to je vajna zadeva, ko so stalno klicali nas na radio, prej vse to razdeljevanje že Rdeči križ časih imel. A ne, v trgovinah si videl, ko so ljudje dali te artikle, recimo, ko so tiste košare zbirali, to pa vedno, ko so pa dobili tile, so dobili pa neke makarone, jaz ne neke vojne rezerve, kaj vraga. Ni makarone. Tule je predvsem ja. Ne, ne, ker takrat je bilo to, pa so pa stalno gledali, a kje je pa tisto, ko je v tistih košarah, ko ljudje dajo stran, ne. To sprašuje, kaj so to. Kolikor jaz vem, no, so tudi to dajo zravno prehrambenih paketov, Rdeči križ pa Karitas, ali tiste prehrambene pakete, ko jih oni delijo, ali pa oni ne delijo dnevno, kolikor jaz vem, te prehrambene pakete. Tam je pol testo, riž, pa moka, pa vse to, a ne, tu pa gre dejansko predvsem za kruh, a ne, vse vrste kruha, pol ogromno je teh raznih štručk, serove, pica štručke, kifljci, žemlje, skratka, tudi je veliko, pol so to razna peciva, torte, sladice, sendviči, a ne, ki ostanejo, jogurti, tudi pečeno meso, mleko, pa razne solate, a ne.
To pa tam v tistih paketih pa ni. Ja, ne, tam je, tam je bolj druga. Tam je taka hrana z dolgim rokom. Trpež, ne? Konzerve. Prej kupi, kot da bi se rok bližil. Tu je pa sveža, pravzaprav kar ostane. In je tudi morajo porabiti, ne? Imajo tudi v bistvu nalepke, da pač morajo tisto hrano, ki jo dobijo, tudi porabiti. Zato tudi ni smiselno, da bi zdaj dobili neke velike pakete, ker je niti ne morajo pol porabiti v tistem dnevu. To ni tako alpsko mleko, pa fizol, pa to tako misliš ti. Jaz, ko sem bila tam, so ljudje so zadovoljni, smo v roko tam. Se pravi, to hrano, ta javna delavka pobira po trgovini. Ja. Mi smo toga vzeli na sistem javnega dela, nismo našli prostovoljcev, ki bi to delali, ampak smo morali pač najeti. Drugi pa člani Lions kluba. V Slovengrad smo eno leto pobirali, zdaj je pa tudi javna delavka. A tudi? Sami ste pobirali? Ja. Mi smo pa takrat pobirali vsak večer 10 čez 8, Jaz bi vprašala, prej ste rekli, da se dnevno razdeli od 25 do 30 paketov. Ja. To se naravna razdeli. To naravna, ja. Koliko slovenja? To pa ne vem. Mislim, da je malo več. Ker tam je Mercator, tam je Tuš, tam je Spar. Ja, samo zakaj se pol tu Mercatorno vključi, če se pa tam? Se pravi. Tam se je prej. Tam se je prej, ko je še drugo lastništvo je bilo. Jaz mislim, da je to vzroka. A to je zdaj problem. Ne prodati telekom. Jaz mislim, da je to to. Da pa ni Hermine Veh, no, telefonira, ja, to še, Hermina Veh, ja, to če bi mogoče... Hermina Veh, velik problem je... To je resničko. Ne. To je pa velik problem svežost hrane. Ja. Kure se hitro pokvarijo, zato je sodeloval z vrečkami, tako naprej z embalažo, tako da smo tudi s tem zadovoljni. A da to sodeluje, ali ne? Je pa rekel, da bo on naraje tek naredil, da bo daj bone, vendar do teh bono še zdaj ni prišlo. Ampak ne smemo biti pa nezadovoljni, pa, ne bi pa, ne moremo pa mi prevzeti odgovornosti, da bi hrano, a ne. Pol je boljši, res boljša varianta, da pridemo do bonov, pa da ljudje grejo, pa dobijo svežo, čisto svežo. Če bro špar, ko sem zelo tam so tudi zdaj pač... Vredo, ja. Meso. Je bilo zihre špara, ne? Ker... Ja, samo piščančje meso je najbolj kritično. Se piščančje meso je bilo. Če ni pol dojs pregreto, je takoj lahko gužba. Ja, najbolj je problematično pohamo. A ja, pohamo je bolj, ko pečemo. Jajca pa kost. Ja, jajce so najbolj problematične. Jaz bi sem še to vprašala. Se pravi, 25 do 30 paketov na ravnah vsaki dan. Vsaki dan. Kaj pa tisto, ko se na prevaljah, je pa kaj? Tisto je pa... Okrog 10 imam jaz podatek. Je pa v sobotah pa nedeljah je manj. Je pa 10-15. Aha, to je v bistvu smajkrat na teden 10 do 15 paketov. V sobotah, sobotah in nedeljah. Vsako soboto, pa če je še praznik vmes, pa še praznik. Samo zelo, da je na vikend malo manj. Ba, recimo, najbolj se nam pozna, od ponedeljek je najmanj. Ja, to je res manj. Največ hrane, bomo rekli, pa je sreda, četrtek, petek. Jaz bi vprašal, da samo tu, če prosim, mogoče to ne tiče vas, ampak ko ste gradivo pripravili, da občina ravne nameni, da nameni 70, torej 86 tisoč za denarno pomoč letno, a ne? Kako lahko recimo ena občina nič ne namenja? To ni obvezno po zakonu. Ne, to ni obvezno, to je... To pa skrivi vam vprašam. Ja, pač mu vprašam, samo da vemo, ali to sploh po zakonu ali ne? Ja, to je... Mislim, da je to obveza občine. To ni obveza občine, ja, to je v naši občini prisotno, pravzaprav govorim, čez prejšnjih mandatov, no, to nismo bili uvedni, mi reguliramo zgolj višino, mi smo, edino, kar smo ob stečaju preventa takrat uvedli, še izredno denarno, poleg te redne denarne občinske, ki je neobvezna, še izredno denarno zaradi večjega navara brezposelnih, tisto smo pa združili zdaj v to redno denarno, 86 tisoč evrov letno se razdeli. No, v tem drugem delu naše prve točke današnje novinarske konference pa smo mi prikazali svoje tudi druge situacije občanov, pomenovali smo to poročilo o stanju socialne stiske oziroma socialnega področja v občini Ravne na Koroškem z medletno primerjavo in pa svoj prikaz socialnih transferjev.
Uspeli smo dobiti podatke tako, v naših socialnih transferih imamo sami podatke, tudi v državnih socialnih transferih, kot vidite, iz državne pristojnosti, stopnja brezposelnosti, 575 oseb je v tem trenutku na ravnah registrirano na zavodu kot brezposelne. Potem vidite, da denarno socialno pomoč redno mesečno prijema 430 občanov, medtem ko to omenjeno denarno pomoč, ki ste omenili občinsko, je prijelo, kar je tudi prikazano posebej v teh tabelah, 332 popreč, oziroma 252. Je to leto, 400, no. S tem poročilom smo želeli pač prikazati neko celotno sliko naše socialne situacije, tudi dejavnost Rdečega križa, kot ste prej omenili, prehrambeni paketi, so da oni tudi razdelijo še veliko prehrambenih paketov, ki jih prejmejo, bodi si skozi dobrodelne akcije v trgovinah, kjer ljudje prostovoljno darujejo, ali pa so tudi preko državnih sistemov pomoči, delijo te pakete, obe organizacije, torej Caritas in Rdeči križ, da torej vidite to celotno sliko naše socialnega področja. Več polemike, to je bilo pri samem proračunu, tudi to smo prikazali od leta 2009 do leta 2015, je torej ta celoten glavni socialni transfer zrastel 287 tisoč današnjih oziroma letošnjih 449 tisoč in letos, kot vidite na strani 3, je so največji, kar je bilo zdaj v zadnjih 8 letih naravno, torej 450 tisoč evrov dejansko socialnih transferov, ne zgolj socialnega področja, tam spadajo še neke druge kategorije v to področje, tega je 809 tisoč evrov. Torej, to smo vam pisni oblike prikazali in tudi tu smo na voljo za kakva pojasnila oziroma dopolnitve. Koliko ljudi dobi teh 809 tisoč evrov letno na letno nivoju? Različno, po različnih skupinah prejemali teh 809 tisoč evrov. No. Kaj je cena? To je 100-200? Ne, ne, več. To je bilo lani 433 ljudi. 2014 tega je prijelo to denarno pomoč 433 ljudi. 125 ljudi je imelo recimo subvencionirano najemnino, najbrž so ista skupina ljudi. 361 ljudi smo zavarovali, ki so brez prejemkov, to sicer spada tudi študenti, ter različno se giblje. No, največja cifra, ki pa je pa za lani 433. Tu v 809 je torej vse skupaj šteto, vse te subvencije, najemnine, vse to. 860 pa samo socialne. Občinske denarne socialne pomoči. To sem trebala vprašati, koliko ljudi prejema občinsko denarno pomoč, to sem mislila, ko imate 86. To je na prvi strani. To je na prvi strani, ja. Tabela na prvi strani, letos že 252, lani pa 433, vse skupaj. Mogoče bi, prosila župan, gled iz teh podatkov razvidno, da vaša občina Ravna je zelo naklonjena, oziroma razume tu vrstne stiske ljudi, in proračun pravzaprav to kar nekaj stane na letnem nivoju, ali mislim, zakaj ste se tako odločili, ali boste s tem nadaljevali, oziroma? Zdaj, to je pač neka prilagoditev situaciji, no, koliko se bo sova situacija izboljšala v smislu lokalne skupnosti, lahko to znižamo, koliko se bo pa poslabšala, pa lahko sova to zvišamo. Kot rečeno, določene postavke so neobvezne in so da jih reguliramo z višino sredstev proračuna. Ampak jaz mnenja na svar, da v trenutku, ko človek nastopi, ko stopi čez prepad socialne stiske, seveda takrat lahko računa zgolj na občino oziroma na državo. Takrat pravzaprav skupno zafunkcionira, kajti ko je nekdo neodvisen, pravzaprav občina niti ne čuti, ko nima finančnih težav ali drugih težav, ne čuti toliko občine. Ljudje nas potrebujejo ravno takrat, no, ko stopijo čez ta rob, zato smo tu na voljo. In kot sem večkrat tudi že javno rekel, zadnje področje, ki se bo znižalo, je ravno to socialno. No, prej bomo najbrž vzeli športu, kulturi, investicijam, pa še kako rezervo, ki preden bomo dejansko tu situacijo znižali, se pa sva prilagajamo, kot rečeno, življenje. No. Takrat, ko je bil stečaj preventa, smo vedeli neko denarno pomoč, potem smo jo ukinili, skratka, če bo situacija boljša, bomo lahko to daj znižili. To je prilagoditev situacije, bi rekel, ki nam je pojavila sva terena, ne, to ne zdaj, da se mi nekaj zmislimo v pisarnah, ampak imamo tu prevelko društvo v zavodu, ki se ukvarjajo s temi problematikami in oni nam javljajo te stanje na terenu.
mene zanima za skoči pilno. Tule, teč piš, pa kar je tas, kaj piše, da je to en po isti pozi, recimo, ja. Za položnice. Imajo sicer oni tudi svoje pravila, a ne? Ampak ni to izključujoče, se pravi, da če pozena nekdo na rdečem križu, dobo pa na kar je tas unežo. Tu se ponavljajo ljudje, ja. Seveda ponavljajo se tudi, bom rekla, isti ljudje se prijavljajo tako na centru za socialno delo, kot tudi tule pri nas na občini in pa seveda tudi na Karitasu pa rdečemu križu. Zaenkrat nekega takega pravila ni, pri nas je pač pravilo, da lahko posameznik dobi praviloma enkrat na leto občinsko pomoč, razen izjemoma, a ne, če seveda dosega tisti cenzus, ki je v pravilniku določen, lahko dobi dvakrat, a ne. To je neko pravilo, ne tem tisto, da pa zdaj, ker je tam dolgo, pa tule ne bo smel, ali pa obratno tega pa ni. Ja, zdaj me pa še drugo zanima, ne, glede na to, da ima občina ravno, to je najviše poprečne plače na Koroškem. mislim, ljudje, ki živijo na teritoriji občine Ravne, dobivajo najviše poprečne plače na Koroškem. A je ta socialna slika predvsem odraz tega, da so pa penzije katastrofalne? A ste tu, recimo, v strukturi, gledali, to so verjetno dejansko največ starejši, ali kako je tem? Pretežno se pojavljajo, ja, vedno več opažamo upokojencev z zelo nizkimi pokojninami, a ne, zato smo mi pa tudi ta cenzus prav za upokojence malo dvignali, a ne, v tem našem pravilniku. Drugač pa meni reče, ogromno je pa tudi tujcev, a ne, tujci, velika emigracija tujcev in tam je ponavadi so tu družine z večjimi otrokami, s tem, da je pač zaposlen ponavadi, a ne, iz prakse, kolikor pač vidimo po podatkih oče oziroma pač moški član družine in teda teh je vedno več, no. Tako da, pol so pa tudi tule prenehanje šolanja med šolskim letom, ko se zgubi status dijaka, študenta, ne, to se pa tudi poveča, da pač pridejo po socialne transferje. Pa veliko je, bom rekla, družin, kjer je en član brezposeljen, drug je pa zaposlen, pa je zelo mala plača, bom rekla, minimalna plača in tam v bistvu pa tudi pridajo, da ne presegajo tega cenzusa. Da oni pridajo na teh seznam, da se zna popraviti, da je 116, se morajo oni na vas obrniti ali imate tudi česa dostop? Recimo, ne, do kakih ljudi, ko pa tudi dejansko so res bogi, pa ne, jih je srama, pač ne stopijo naprej, oziroma. Ja, mi smo začeli na tak način, da smo prosili Karitas pri Rdeči križ, ne, da so nam dali te podatke, s tem, da so tudi vse te, ki jih imajo oni na svojih seznamih, a ne, za prehrambene pakete so poklicali, če se seveda strinjajo, ker niso vsi za to, a ne, da bi se niso vsi strinjali, da bi pač prejemali to hrano. In tisti, ki so se s tem strinjali, soglašali, so jih uvrstili na ta seznam. Zdaj pa mi postopoma dodajamo tudi te, a ne, ki so pri nas prejemniki. Nekateri so, da se pač tudi sami javijo. Teda to, zdaj mi ta seznam v bistvu širimo. No. Začeli smo pa na tak način, da smo izhajali iz tega seznama, ki pa pač imata te dve humanitarne organizacije. To je zdaj za to hrano, govorite? Ja, to je zdaj za to hrano. Medtem ko za ostale naše socialne transferje so pa obvestila na kabelski, objavljena na naši spletni strani, tam so pa tako vloge, ne, do katerih lahko ljudje bolj dostopajo. No, za preteklosti smo občasno zdali zloženko o vseh oblikah socialne pomoči na lokalni ravni, zdaj zloženka, ki bi vključevala to razdeljevanje hrane, mislim, da še ni šla. To je v bistvu zloženka na treh, mislim, ni velik strošek zloženka, da to lahko zdaj, glede na to, da to teče, tudi izdamo. Ampak še vedno za zloženko je treba nekaj dostaviti. No, ampak mislim, da bo v ravničkih razgledih zdaj to predstavljeno, da ljudje, pa tudi sem še fazi rezultati te novinarske konference, da ljudje javno slišijo, da obstaja ta oblika pomoči. To sprakce je tudi ne na internetu, ja, samo kako ena gospa presenzeset, ja, mislim, potem gleda, da to ni kanal, kaj prideš, glede do teh ljudi. Ne, ne, sva spletna stran ne zadostuje. Ne, ne. Ali lahko rečem, koliko pa je cenzus občinsko denarno pomoč? To so pa zdaj različni cenzusov, je ogromno, ker so glede na to, a je to družina, a je to, a so to aktivni, ali so delovno aktivni, ali so otroci, ki so dijaki zravno, otroci, ki niso dijaki, tako da zdaj za eno odraslost bi mogla zdaj kar po cenzuse, da bi vam povedal, ali teda je različno,
se pa giblje tam za eno odraslo osebo okrog 300, mislim, da je okrog 360 evrov nekaj takega, eno. Zdaj nam čisto natančno. Mm. Lahko vam pa tudi dostavim cenu vse, teda nič ne. Ja. Tako samo to, poprečno, da zemljamo. Čenske pravilnike odločimo. Medtem po cenzus, ki, je za, ki velja ver na Centru za socialno delo, je višina minimalnega dohodka, ta pa znaša 269,20. To sem tega ta cenzus je za eno odraslo aktivno osebo, ki je na Centru za socialno delo, mi imamo pa to povečano za 50%. S tem, da imamo pravilniko pa še izjeme, ki dovoljujejo še 25% preseganje tega cenzusa, ki je že tukaj tek za 50% povečen, teda mislim, da imamo kar visoke cenzusa. In če človek pod tem dohodkom je upravičen do prejemka. Pa še torej povečan za 50% glede na ta osnovni 290. Državni cenzus za eno odraslo aktivno osebo. Tako, ja. Ok, hvala. Kaj je glede te prve točke, socialni programi? Če ne bi se jaz mojima gostoma, no, oziroma se deločima za hvalo, vi pa, če imate še kaj razdelinskega. Do konca bi izjavl. Če ima car. Se pa lahko si tu, Peter, pa ni problem. Sam si ga bo vzel. Kaj je novega? Ja, za rimski vredic potekajo pogovori z lastnikom, dr. Abidom in pa tudi intenzivni pogovori med svetniki občinskega sveta. Izdelali smo nekako tri smeri rešitve, ki so možne za rimski vredic. Če rečem, prva rešitev je, da se ta pogodba, ki obstaja, podaljša, torej da dovolimo z podaljšanjem rokov obstoječemu lastniku ali svojim njegovim investicijskim partnerjem izpolnitev tega poslovnega načrta, s katerim se je prijavil na javni razpis, torej pomeni dogovor z njim, če rečem scenarij, pomenovali smo ga scenarij 1, pogovor, dogovor z njim, da torej lahko v nekih rokih še obnovi rimski vredec, on oziroma njegovi partneri. Scenarij 2 smo pomenovali scenarij, na katerem smo delali pravzaprav največ in pomeni, da pogodbo sporazumno odpovemo, da nam on vrne rimski vredec, mi vrnemo prejeto kupnino, vendar jo zmanjšamo za denarno kazen, torej da pravzaprav po pogodbi uveljavljamo samo denarno kazen in ne uveljavljamo materialne kazni. Pogodba najbrž vam je zelo dobro znana, ima dve vrste kazni, ukoliko on ne do roka, ki ga je zamudil, izpolni pogodbenih obveznosti. Prva kazna je denarna kazen, druga kazen pa je poleg te denarne kazni še vračilo predmeta kupoprodajne pogodbe. Torej, scenarij 2 smo pojmenovali rešitev, ki bi pomenila torej, prostovoljno sporazumno prekinitev te pogodbe. Obe te odločitvi so pomenita sklepe občinskega sveta, pravno preverjeno dopustnosti teh, ampak zaenkrat pravniki pravijo, da so obe rešitvi pravno dopustni, da so seveda odraz neke volje ene pogodbene stranke oziroma obeh. Scenarij 3 pa je, da ustrajamo na pogodbi, da torej zahtevamo izpolnitev pogodbe, ker seveda ni bila izpolnjena, pa zahtevamo obe vrsti kazni. Imamo notarsko izvršljiv zapis pogodbe, kar pomeni, da za občino to v prvem koraku pomeni zgolj zahtevo po vračilu rimskega vredca, brez vračila kupnine, da to nekako skušamo izvršiti. In sedaj ravno potekajo pogovori, torej, katero pot obrati. Vse tri poti pravzaprav potrebujejo investitorja v rimski vredec. Nobena od teh poti, razne prve, morda ne sugerira, kdo bo investiral vse tri. Ampak glede na očitno povedano, da po scenariju ena on ne misli investirati, pomeni, da vsi trije scenariji pomenijo novega investitorja oziroma novega lastnika rimskega vredca. Scenariji so različno ročni, vemo, da scenarij 3 pomeni najdaljšo ročnost v smislu reševanja spora oziroma uveljavljanja kazni prek sodišča, seveda z ogovarjanjem z nasprotne strani.
lahko rečem, da ta scenarij seveda pomeni najpočasnejšo, najkasnejšo obnovo rimskega vrelca, hkrati pa seveda je to scenarij, ki je na nek način že pogodbeno za nas dogovorjen, podpisan, tako da to se bomo po mojem mnenju odločili do poletja. No. Občinski svet. Ja, za scenarij 3 pravzaprav ni potrebno učiti občinskega sveta, scenarij 3 pomeni, da mi pač enostavno uveljavljamo pogodbe, oziroma pogodbene kazni, medtem ko druga dva scenarija pa pomeni ta sprememba pogodbe. To je občinsko upravo, če se odločiš, ali župan? Ja, v bistvu se so svetniki skupaj odločili. Kdaj pa bo junijska seja? Junijska seja je zdaj 24. junij planirana, dan pred praznikom. To še ni. Ali morda 1. julij. No. A boš to na seji? To, če bomo šli v scenarije, da ne, torej po pogodbi, bi to moglo biti sva na seji. Da ne tretja točka, kot bomo na tako. No to odločitev pa svojamo šti, da če bo tretja. Ja, seveda predlog sklepov, ki smo se dovajali župan, proceduri. Bili smo z dr. Abidom, meni mesec nazaj smo sedeli in se pogovarjali o teh treh, oziroma predvsem o prvem pa drugem scenariju, kot je tretjega, tako se ne rabimo še kaj pogovarjati. In povrek, da nekaj način pogajanja. Ali pa dogovarjanje, poskus dogovora na poteka. Zdaj seveda, katerakoli varianta v bistvu ni še pa nekega novega investitorja, ste na tem kaj delamo, ali pa so kakve informacije? Ja, zdaj mi so formalno ne smemo in ne moremo in ni prav, da bi delali na novem lastniku. Ravno to dopovedujemo seveda tako vsem strukturam in tudi lastniku, da rešitev je nov kupec, ki bi rimski čim prej obnovil. Na tem rekel, pozivamo tako lastnika, da dela, da tudi on se iz te godlje, v katero se očitno zapleto, najlažje reši z novim kupcem. Imeli smo pa nekaj interesentov, ampak smo jih seveda v prvem stavku pozivili, da mi nismo lastniki, da jih pa lahko kot lokalna skupnost kaj povemo, kaj predstavimo, našo vizijo, kaj si tu želimo. In tako rečem, da v letošnjem letu smo imeli najmanj 3 obiske. No? Vsi so želeli seveda z občino se pogovarjati, nobeno teh treh ni želel, bi rekel, imeti opravka z obstoječim lastnikom in smo mu zagotovili seveda, da okolikor je resen kupec, da se lahko mi potem dogovorimo z lastnikom, da prije do odkupa, do prenosa preko občinskega sveta, potem seveda do nekih varoval, zopet najbrž. Tako da pogovori so potekali z zelo, bi rekel, z naše strani zavedanjem, da se pogovarjamo tudi lastnini v tem trenutku. To so slovenske kupce, ali tujce? Dva tujca pa en slovenc. Kako ocenujete njihovo resnost? Dva tujca sta po moje oceni, no, sicer bo subjektivni, bila zelo resna, tudi z dostnimi finančnimi viri. Neko slovenc pa je bolj iskal variante javno-zasebnega partnerstva, no. Ki pa v tem trenutku tudi ni možno, ker če bi mi želeli, bi rekel, rimski vrelec v smislu javno-zasebnega partnerstva, ponuditi ga, moramo biti prije nazaj odkupiti, no. Ali pa prek sodišča zbiti. Torej, je pa za vas ena najbolj sprejemljiva druga možnost, če so res resni? Tako. Vse tri možnosti so zelo hitro rešljive, koliko se najde. Ja, oni so še zainteresirani. Nismo dobili povratne informacije potem. Ne. Imeli so vse vsak svega studentskega predstavnika zvan, ampak zaenkrat kao se še niso odločili. Odkud pa sta ta dva tujca? Zanimivo, da sta oba iz Rusije. Res, kdo se mora za prvi odločiti, Abido ali vi? Pa zelo se mi odločiti. Ja. Izključiti možnost 3, najprej. Ja. Ali pa se odločiti za njo. Ja, pa se odločiti za njo. Ja. In to bo stvar vse je predvidoma. Ne, župana. To je stvar župana. To je sicer na podvanje že za 1. decembra, ne, pa za februar. Povedalo že na vseh možnih stajah, zdaj pa nikoli. Ja, pa vsak odločitev rabi svoj čas. Kaj ne rečem. Samo odločitev zori, se preverja, se debatira tako s krajevno skupnostjo kot le, kot z svetniki, kot z investitorji, kot z vlastnikom, z njihovim odvetniki. Ni tako enostavno odločitev, to nekaj najbrž, če gremo v sodni spor, bo to res dejansko 5 let mrtvila na rimskem vrelicu. Seveda javnost je pa seveda, scenarij so tudi za javnost različno sprejemljivi. Mi vemo, da ne lažje za javnost je scenarij 3. Pogodba je podpisana, uveljavljite kazen, nekajte se pogovarjati. Ampak ta scenarij ni dober za rimski vrelec. A pa sta živna dva tujca imela kakve konkretne načrte s tem, bi tudi v to smer nek zdravstveni rehabilitacijski center ali kaj drugega? Ne, zelo podobno razmišljajo. Voda je tudi tu magnet za investitorje, potencijalne investitorje. Razmišljajo v nekem takem zdraviliškem turizmu, morda manj zdravstvenem, no, bolj v tem smislu nekega sodobnega turizma.
za možnost za zdravstvenih storitev. Tako da oba sta na to razmišljala, oba sta bila tudi na ogled objektov in vse to, kar bi rekel, dali smo ta prodajni memorandum, ki ga še sva imamo, to mapce z vsemi dokumenti. Tako da, razmisli, ga še vsa to smer boje. Niso bo prijatelji, da bi bilo. Ne, eno resno podjetje iz Rusije, eno pa je bilo eno prijatelje. Čist na ključno. Ja, nekakve informacije se že prek medije, mislim, da prihajajo. Bek, da zelo pozorno spremljala, kaj vi pišete v Rimske verice. Več, kaj doreče, če se pisao sem bravo. Ali pa vidio na televiziji.